Gospod predsednik Majda Hostnik, Dnevnik. Drugič že stojite ob boku zdravstvenega ministra, ne istega, drugega. Prvič, ta napoved ni bila uspešna. Da. Kaj lahko rečete za drugič? Izkušnje so bile zelo dragocene in na nek način, kot vidim, za socialne partnere tudi boleče. Jaz sem ministra Miklavčiča pozval, da v duhu želje po socialnem dialogu vodi dialog toliko časa, da bi prišli na koncu za zdravstveno reformo do soglasja ali pa vsaj do pretežne politične večine, ki bo reformo podprla. Na koncu se je izkazalo, da je skozi številna omizja z strokovno javnostjo, socialnimi partnerji, političnimi skupinami, tako pozicijskimi kot opozicijskimi, napisal 26 osnutkov zakona o zdravstvenem zavarovanju. Prišel sem do sklepa, da je socialni dialog nujnost v demokratični družbi, vendar pa je koristen le toliko, kolikor doda vrednost tistemu, kar je napisano. Če pomeni samo zavlačevanje ali pa poskus zavrnitve reforme, potem vlada nima druge, kot da prevzame nas odgovornost za besedilo, za katerega meni, da je v koriste skupnosti. Nauk iz žalostne zgodbe prvega poskusa zdravstvene reforme ministra Miklavčiča je bil upoštevan pri pokojninski reformi. Kot veste, smo na predlog sindikatov za 3 mesece sicer podaljšali javno razpravo iz marca do julija, ker pa ni prinesla dodane vrednosti, sem razpravo prekinil in vlada je prevzela odgovornost, da je s pokojninsko reformo, tako kot je mislila, da je prava, šla v državni zbor in jo tudi skozi 3 branja pripeljala do konca. Res je, brez soglasja socialnih partnerjev. Vendar pa je bila to odločitev brez primere potrebna za to, da se Slovenija danes po sprejetju pokojninske reforme niso še v celoti izkoriščena vsa pravna sredstva njenih nasprotnikov, prav gotovo trdno najde znotraj radarja Evropske unije v coni varnih držav, ne pa v coni držav z velikim tveganjem. In upam, da bo pri tem tudi ostalo. Iz te izkušnje sem ministra Dorjana Marušiča danes pozval, da sicer vodi socialni dialog, da ga vodi v dobri veri, da pa tudi tokrat upošteva izkušnjo, ki smo imeli iz prvega poskusa. Da je socialni dialog koristen toliko, kolikor prinese dodane vrednosti. Od tem naprej pa se začne odgovornost vlade, da procesira reformo, če meni, da je tako potrebno in koristno za veliko večino naših ljudi. Tako bomo tudi ravnali. Hvala. Ali ste dobili soglasje drugih ministrov za ukinitev dopolnilnega zavarovanja? Prosim, ministra. Vlada je sprejela odgovor Evropske komisije, kjer daje vladi Sloveniji možnost spremembe zdravstvenega zavarovanja do junija 2012 in odgovorno kot minister lahko zatrdim, da tako kot so strokovne službe in ministrstvo pripravile po razpravi v Bruslju, do takrat pomembnih ali pa sploh ne bo posledic za slovenski tako finančni kot zdravstveni sistem. Torej imamo dobro leto in pol za spremembo zdravstvenega zavarovanja. Poznate svoje kolege, tudi vi ste zdravnik. Največ nasprotovanja pri prvem, da rečem, poskusu je bilo prav iz teh logov. Ste vključili zdaj zdravnike pravočasno v pripravo reforme in nadgradnje ali imate kakšno drugo strategijo? Torej, kot minister menim, da moram osnovne usmeritve teze pripraviti v najožji skupini, seveda bom pa v razpravi dopuščal tudi poglede ostalih zainteresiranih deležnikov. Glede na to, da spremljate spremembe, ki jih na ministrstvu peljemo, tako imenovani ministrovi mali koraki k velikem koraku, sem v teh spremembah se zelo pogosto ali pa večinoma skliceval na strokovne mnenja, in tudi nekatere spremembe, ki smo jih vpeljali, so nastale pravzaprav v strokovnih logih. Tudi
nekatere spremembe, ki so pred nami in jih z pilotskimi projekti peljemo, nastajajo na podlagi strokovnih analiz, tem dodamo ekonomske in seveda potem je politična razprava bistveno lažja. Zelo težko ne bo sprejeti ali pa zavreči strokovne argumente o varnosti in pa o kakovosti obravnave v slovenskem zdravstvenem prostoru. Tu politika, po mojem, mora obmolkniti in pustiti stroki, da pove, kaj je najbolj varno, kaj je najbolj kakovostno za slovenske državljane in državljanke. Še zadnje. Še dve vprašanje imam zelo na kratko. Zanima me, gospod predsednik, kako komentirate odločitev upravnega odbora zdravstvene blagajne v zvezi z izborom kandidata za novega direktorja? Sprašujem vas to, glede na to, da ima politika še vedno zadnjo besedo pri imenovanju, seveda, ne? No, kar sem s tem začela jutrni pogovor, naj uvod, ki mi ga je dal k tej temi, ponovi minister za zdravje. Jaz sem že večkrat izpostavil, da se med procesom ne vtikam v sam izbor. Na to vprašanje bom enako odgovoril kot prvič. Pričakujem gospoda, ki bo vodil za zdravstveno zavarovanje učinkovito, gospodarno, varno in izpeljal prepotrebno reorganizacijo za zdravstveno zavarovanje. Ne nazadnje, gre za 2,4 milijarde sredstev, ki jih zberemo mi, državljanke in državljani Slovenije. Sam postopek, veste, da je pravzaprav daleč od vpliva vlade, ministrstva za zdravje, ministra. Prepuščen je pač upravnem odboru in pa skupščini. Šele v zadnji točki odločajo poslanci. Veliko sem se naučil v teh zadnjih 9 mesecih, kljub temu, da 10 let delam in to bo ena od usmeritev v spremembi zakona zdravstvenem varstvu v zdravstvenem zavarovanju. Če mi je pa dovoljeno vseeno, menim, da ne more enajsterica izbrani v upravnem odboru izbrati osebo. Prav bi bilo, da bi skupščina imela možnost razpravljati ali se seznaniti s programom kandidatov in potem izbirati med izbranimi, izbrati najboljšega. V to smer bojo šli tudi predstavniki vlade, naj povem, da ima samo 4 predstavnike vlade izmed 45. Jaz sem ministru naložil ali pa svetoval, da glede na omejene pristojnosti, ki jih ima vlada, tudi spričo omejenega števila delegatskih glasov, podpremo tistega ali tisto kandidatko, ki bo najboljši od kandidatk ali kandidatov možen gospodar zdravstvene blagajne z subtilnim občutkom za prioritete v zdravstvenem sistemu ta hip. Tukaj mislim zlasti na dostopnost in na kvaliteto, ki mora biti za vse enaka. Še zadnje vprašanje, gospod minister. Sestavili ste se z direktorji bolnišnic v zvezi s pravilnikom, med drugim, v zvezi s pravilnikom o zagotavljanju 24-urnega varstva. Nekateri direktorji so zelo vznemirjeni in ne vedo pravzaprav, kako ravnati 1. januarja. Kaj so oni vam povedali in kaj ste vi njim? Menim, da gre za en prvih korakov v nadgrajevanju sistema in tu ponovno javno se zahvalim predsedniku vlade, da je imel toliko potrpljenja in mi dal teh 8 mesecev za pripravo TES. Medtem seveda smo pripravili prepotrebno osnovo za spremembo zakonodaje. Naredili smo vse, kar je v pristojnosti in moči ministra, ministrstva za kolikor toliko stabilno kadrovanje v zdravstvenem sistemu. Veste sami, da smo pripravili zakon, da smo pripravili številne ukrepe. Edno teh je pravilnik o neprekinjen zdravstvenem varstvu. Torej, minister, vlada je pripravila vse. Sedaj je pa na upravah bolnišnic in zdravstvenih domov, da organizirajo neprekinjeno zdravstveno varstvo tako, kot pričakujemo državljanke in državljane Slovenije. Naj ne pozabijo, da je njihova odgovornost tu v skladu z zakonom jasna, in tudi marsikdo drugi se predaja svojemu delu, tako da orodje smo jim dali, morajo pripraviti neprekinjeno zdravstveno varstvo in na njih je sedaj naloga. Gregor? Vprašanje, torej vas je bilo prav razumeti po letu in pol združitev obveznega in dodatnega zavarovanja, kaj bi recimo to pomenili za vzajemno in pa kaj predvideva reforma oziroma je že kakšen oris tega, kaj bi pomenili za reorganizacijo bolnišnic in porodnišnic v zadnjem času? Glede prvega vprašanja morate priznati, da je Slovenija na nek način pred
hudimi vprašanji, namreč kot minister, ki je odgovoren za javno zdravje, se bolj ali manj ukvarjam z zasebnim delom zavarovanja. Pa ne samo jaz, tudi vsi moji predhodniki. Postavil bom drugače, postavil bom javni interes, javno skrb državljan, državljan, da si zagotovimo ustrezno zdravstveno skrbo. To je zelo pomembno. Moral bom potem nekako zagotoviti tudi, kaj bo z zdravstvenimi zavarovalnicami, ki se danes ukvarjajo z zasebnimi sredstvi. Na neformalnih sestankih so zagotovili, da v 2 letih lahko ponudijo produkt. Danes državljani in državljanke nimamo zdravstvenega produkta, ki bi ga lahko zavarovalnice zavarovali. Veste sami, vsaka storitev se deli na 2 dela. Zelo hitro na drugo vprašanje, kar se porodnišnic tiče, verjetno vam je že znan moj pristop, pričenjam vselej za strokovnimi analizami, morda kasneje dodam ekonomsko, če je potrebno, vendar moj vidik je dolgoročen in me ekonomska vzdržnost danes ne toliko zanima, zanima me tista čez 4 ali 10 let. Zadali smo si program v tej vladi stabilen zdravstveni sistem do 2020. Ko bo vse to pripravljeno, ko bodo te analize pripravljene, skupina, ki je bila za to poklicana, je pripravila analizo, to obravnava razširjen strokovni kolegi, nekje sredi januarja pričakujem, da bo zaključena strokovna razprava, potem se bo začela javna razprava. Vendar naj mi bo dovoljeno še minuta ali dve. Poglejte, kot minister si ne morem zatisniti oči. Če obstajajo v Sloveniji, prosim, zapomnite se, obstajajo porodnišnice, kjer se 352 dni ni zgodil porod dvojčkov. Torej med enim in drugim porodom je bilo 352 dni. Obstajajo porodnišnice, kjer 39 dni ni bilo carskega reza. Med enim in drugim carskega reza 39 dni. In tudi take, kjer 10 dni ni bilo med enim in drugim porodom. Torej, to so kazalniki varnosti in kakovosti, sestavljajo sem jih dolgo časa tudi v strokovnem času moje karijere. Kot minister sem odgovoren za resor in si ne moram zatiskati oči in zato po strokovnih razpravah prihajam pred javnost in bomo te vprašanje morali odpreti. Namreč, vem in veste tudi sami, če se bo kaj zgodilo, boste klicali ministra na odgovornost. Ne lokalnih političnih veljakov. Hvala. Hvala, predsednik. Lep dan, veliko zdravja.